Lepo pozdravljene, drage članice in dragi člani Univerze za tretje življenjsko obdobje. V veliko veselje mi je, da lahko danes pozdravim našega današnjega gosta, predavatelja, slovenskega etnologa, profesorja doktorja Janeza Bogataja. Danes je 29. marec, včeraj je bila cvetna nedelja in s tem smo vstopili v veliki teden, ki nekako naznanja oziroma naznačuje sklep postnega časa, ki traja od pepelnice in potem vstop v velikonočni čas. Konec tedna, četrtek, petek, sobota, velikonočno tridnevje in potem v nedeljo velika noč. Seveda velika noč je največji krščanski praznik, praznujejo jo po vsem svetu, kjer so prisotne krščanske skupnosti, in posledično ima vsako praznovanje velike noči neke svoje zgodovinske, etnološke, krajevne posebnosti. Tudi slovensko praznovanje velike noči ima svoje posebnosti in zato sem zelo vesel, da nas bo v to uvedel profesor dr. Janez Bogataj, ki mu na tem mestu predajam besedo. Ja, hvala lepa za prijazno povabilo. Lep pozdrav vsem, ki hodite in zdaj sicer ne hodite, ampak bolj gledate v ekrane Univerze za tretje življenjsko obdobje. Kot je že organizator današnjega srečanja povedal, bom govoril o velikonočnem krogu in velikonočnem času. To sta, bi rekel, dva pojma, ki sta pa med seboj povezana. In sicer velikonočni krog pomeni obdobje od pepelnične srede do velikonočne nedelje in ponedeljka, medtem ko velikonočni čas je pa daljše obdobje in pomeni 50 ali pa 51 dni po veliki noči, pa vse do binkošti. Skratka, to sta dva pojma. Potem seveda sem se odločil, da bom danes predstavil to eno od dveh največjih krščanskih praznovanj, to se pravi Božič pa Velika noč, sta dve največji krščanski praznovanji, da bom to predstavil s slikovnim gradivom, ki se z izbranim slikovnim gradivom, tega je zelo veliko v mojem arhivu, zato da bodo stvari še bolj jasne. Dotaknili se bomo tudi današnjih, to se pravi sodobnih, razsežnosti tega praznovanja. Za začetek pa mogoče, preden gremo k slikovnem gradivu, pa mogoče seveda nekaj splošnih dejstev. Velika noč je poleg Božiča, kot sem že rekel, eden najstarejših krščanskih praznikov, ne samo največjih. Zanimivo je, da datum velike noči v koledarju ni stalno določen, ampak se vsako leto določi po luni. Mogoče tako počrto ne povem, da praznično leto pri nas se ravna po luni in po soncu. Govorimo o lunarnih in solarnih praznikih. No in velika noč je značilen lunarni praznik. Praznuje se na prvo nedeljo po prvi spomladanski polni luni, to pa je med 22. decembrom in 25. aprilom. V zvezi s tem praznovanjem ne moremo govoriti le o enem ali dveh dnevih, kot sem že na uvodu povedal, ampak o pravzaprav enem celotnem obdobju. In v tem obdobju se zvrsti cela vrsta šeki navad. Bolj bi bilo tukaj uporabljati preteklik, zaradi tega, ker mnoge od teh šehi navad danes so že pozabljene. Nekatere se izvajajo v omejenem ali pa spremenjeni obliki, druge pa seveda se nadaljujejo iz, kot sem že rekel, iz bolj ali manj oddaljenih obdobij zgodovinskega razvoja. Te šege izvirajo torej iz najstarejših obdobij krščanstva
in seveda še tista tudi iz poganskih obdobij. In niso le spomin na pomembne biblijske dogodke, ampak kot pravim, so veliko starejše. Segajo namreč v stare judovske pastirske tradicije in v davna predkrščanska poganska obdobja. Kako je takrat to izgledalo, ne? Kakšne so bile vsebine, kakšna je bila podoba teh praznovanj, je zelo težko, ker dobenega živega iz tistih davnih časov še nismo srečali, da bi nam to povedal. Velika noč je seveda mlajši izraz. V Sloveniji poznamo za veliko noč več izrazov, naprimer vuzem, vazem, vuzam, vezom in tako naprej. In vsi ti izrazi seveda nam povedo, da izvirajo iz glagolja vzeti. Torej, vuzem je praznik, ko po dolgotrajnem postnem obdobju spet lahko uživamo meso. Ne? Tukaj vidimo, kako je bila, bi rekel, bolj odmaknjena preteklost, zelo sistematično, bi rekel, organizirana, če uporabljam ta izraz, da so ljudje izmenjavali obilje in post. In spet obilje in post. Ne? To je bilo zelo smiselno porazdeljeno čez celo leto. Ne? Žal se po tej dediščini vse premalo zgledujemo. Mogoče v tem predvelikonočnem obdobju zaradi kakšnih shujševalnih zadev počnemo te zadeve, ampak stvari so veliko globje in je ta, bi rekel, ritmično ponavljanje posta in pa obilja imelo posledice seveda na vsa področja človekovega življenja, ne? Od gospodarskega prizadevanja do družbenih odnosov, do, če hočete, duhovne ustvarjalnosti. Cerkev je seveda nadaljevala ta prastara poganska izročila o verovanjih. To so bila verovanja o zmagi pomladnih in poletnih duhov nad krutimi zimskimi duhovi. Ne? Danes seveda to ni več potrebno, zato ker so se tudi zime močno spremenile in ti duhovi, če jim tako narekovajo rečem, niso več tako kruti. Ne? Prazniku je cerkev dala vsebino, ki je bila nova in povezana seveda z vstajenjem Kristusa. To pomeni, da je to spet ena izkušnja za današnje čase, ko pogostokrat bi vse radi ukinila, ne, kar je bilo prej. Tukaj pa vidimo, da je katoliška cerkev zelo smiselno ravnala in je videla, da so bili ljudje navajeni določenih obrednih dejanj in je to samo, bi rekel, prilagodila svojemu nauku in pa usmeritvam. Nekatere prvine tega praznovanja, kot na primer hrup, trušč, motiv ognja in luči, potem motiv vode v velikonočnem praznovanju, so seveda predvsem tudi in pa najrazličnejše jedi ter pomladne igre imajo seveda svoje davne korenine v tem poganskem obdobju. Seveda za točnost informacije uvodne je treba povedati, da veliko noč praznujejo tudi v pravoslavnih cerkvah, vendar več kot teden dni pozneje od praznovanj v rimsko-katoliški cerkvi. Praznovanje velike noči v pravoslavju pa lahko tudi se upada na isti dan. Ne? Recimo, tako je bilo leta 2001, 2004, 2007, 2010, 2017. Ne? Določanje dneva praznovanja seveda izhaja iz julijanskega koledarja, ki pa so ga leta 1923 prenovil in se od takrat naprej imenuje tudi Milankovičev koledar. Se pravi, po tem koledarju pravoslavna cerkev določa datum
velike noči. To je, bi rekel, nekaj uvodnih poudarkov. Zdaj pa bi mogoče šli čez, bi rekel, posamezne posebnosti, ki jih bomo začeli z veliko sredo, ne, to se pravi, to so te dnevi pred veliko nočjo. Velika sreda je bila že tudi v preteklosti dan, ko so pripravljali Božji grob. To se pravi vizualno ponazoritev umrlega Kristusa, ne, ki leži na mrtvaškem odru. Tako kot so recimo v tem 15. 16. stoletju naredili vizualni prikaz Kristusovega rojstva, ne, se pravi jaslice, tako seveda so prikazali, začeli prikazovati tudi njegovo smrt. Ne. Moram reči, da iz svoje zgodne mladosti se spomnim iz naše farne cerkve, to je bilo za nas otroke z mimi malo strašljivo, ker smo gledali pač kip v naravni velikosti Kristusa, ki je ležal tam v eni taki votlini noter. Tako malo strašljivo je to delovalo. No. Zdaj seveda so te stvari tudi prilagojene, bi rekel, sodobnemu vizualnemu dojemanju. Imamo pa nekaj prav lepih primerov v Sloveniji po cerkvah starejših božjih grobov. To je seveda značilnost, bi rekel, tega sredinega dogajanja in naslednja stvar je ta, da so imeli navado pred cerkvijo, na prostor, pred cerkvijo znesti staro pohištvo, potem razne zaboje in so fantje s palicami in kakšnimi beti tolkli po tem starem pohištvu in sicer so rekli, da strašijo Boga. Tle imamo že ta motiv hrupa. A ne? To večkrat mi kakšni novinari postavljajo vprašanje, češ, kako pa jaz gledam na metanje petard in tako naprej. Jasno, da sem zelo, zelo proti temu, a ne? In raznim eksplozijam in tako, vendar pa vidimo, da sega ta človekova težnja zganjena hrupa daleč nazaj v zgodovinski razvoj. In seveda je to pomenilo in še nekaterim vedno pomeni strašenje Boga. Potem sledi naslednji praznik, Veliki četrtek, ki je praznik Evharistije in dan duhovniške službe, sicer pa spomin na Kristusovo zadnjo večerjo, ki je bila pravzaprav uradna inauguracija, če temu tako rečem, zakramenta Evharistije. Potem seveda je to Veliki četrtek tudi dan, ko se spominjamo Božje zapovedi o ljubezni in služenju drug drugemu in s tem je povezano tudi umivanje nog. Ne? To zdaj seveda televizijski medij vedno prenaša, recimo kako papež v Vatikanu umiva nekaterim noge, a ne. Potem seveda Veliki četrtek je tudi dan, ko posvetijo v cerkvi sveto olje, se pravi, to je olje, ki se uporablja za maziljenje pri krstu, birmi, pri raznih posvečenih. In seveda, zakaj je temu tako? To nam pojasni tudi beseda Mesija, a ne, za Kristusa. In Mesija v hebrejščini pomeni maziljeni. A ne? Se pravi, je to spet ta povezava. Vidimo, da je ta ikonografska, vsebinska povezanost in popolnost res izjemna. Zvečer se praznujete dva zakramenta in sicer, se pravi, smo še vedno na Veliki četrtek, Evharistija in pa mašniško posvečenje. Kaj ti vsi kristijani, katoličani verujejo, da pri zadnji večerji je Kristus spremenil kruh v svoje telo in vino v svojo krija. Ne? Zato imata
zato ima kruh seveda tako velik pomen v vseh velikih verskih praznovanjih še danes. In seveda do tega se bomo dotaknili tudi potem kasneje v slikovnim gradivom, imamo pa že na našem posnetku eno tako krušno mojstrovino, to so sicer testeni ptički, ki se v Sloveniji še vedno izdelujejo, zlasti na Štajerskem recimo, in sicer na Valentinovo ali pa na Gregorjevo, ne, se pravi na dva praznika pred Veliko nočjo, čeprav se ta motiv ptičev pojavlja tudi v drugem prazničnem kruhu, ki je značilen za samo Veliko noč. Seveda, glede kruha, mogoče še to, meni je pač ta kulinarični motiv zelo blizu, glede kruha mogoče še to, da so prvotno pri Evharistiji uporabljali kvašen kruh. Ne? In šele od 9. stoletja naprej je cerkev uvedla nekvašen kruh. Vendar v obeh primerih je šlo za kruh okrogle oblike in se je imenoval hostija, in beseda hostija pa pomeni žrtev. Umivanje nog, ki sem ga že omenil, pa ima dva pomena. Na eni strani spomin na krst, in pa na dejavno ljubezen do bližnjega v nesebičnem služenju. Skratka, vidimo, ne, da je kar cela vrsta že na Veliki četrtek in cela vrsta, bi rekel, nekih dejanj in pomenov in na Veliki četrtek se tudi utihnejo zvonovi, a ne, ali kot so ljudje rekli včasih, da so jih zavezali. A ne. Ponekod je bila navada v Sloveniji, da so na Veliki četrtek razdrli cvetno-nedeljsko butarico ali presnec, kakorko se že to imenuje, in zelenje iz te cvetno-nedeljske butarice dali živini. S tem so menili, da bo blagoslov za zdravo živino iz te butare prešel tudi na same živali. Ponekod seveda pa so imeli navado, ja, pa imajo še vedno, ampak tega je vedno manj, da les iz tega cvetno-nedeljskega snopa ali butare pač zažgejo na neki površini, neki lopati, recimo, če hočete, in s tem pokadijo na primer hlev in druga gospodarska poslopja. No, če damo zdaj, da ne boste preveč utrujeni od gledanja ene slike, a ne, tukaj samo opozorilo današnjih razsežnosti praznovanj v tem pomladnem času, ki vedno bolj dobivajo tudi potrošniške razsežnosti. Na našem posnetku imamo stojnice za Valentinovo v enem od nakupovalnih središč. Ne? No, sicer pa seveda vidimo, da se tudi ti prazniki spreminjajo, tudi velikonočni, da dobivajo nove vsebine, recimo tako kot je prišlo v zgodnih 90. letih 20. stoletja v Sloveniji v navado, da so začeli obešati adventne vence pred Božičem, to se pravi v adventnem času na hišna vrata, se zdaj vedno bolj pojavljajo tudi razni obeski in mobili, če hočete, ali, z značilno velikonočno ikonografijo jajc, zajcev in podobnega, in to ljudje obešajo na vhodna vrata in s tem na nek vizualni način opozarja na to, da se pripravljajo na eno od dveh velikih krščanskih praznovanj. Ne. Čeprav osebno mislim, da bi bil bolj vesel, če bi bilo teh raznih obeskov manj, pa več intimnega, osebnega, globljega doživljanja tega obdobja. No, gremo še na Veliki petek,
ki velja za največji dan žalosti. To se pravi, to je spomin na Jezusovo trpljenje, mučenje in smrt. Ko je Ponci Pilat ukazal Kristusa mučiti in križati. Na ta dan se obhaja sveta maša, na ta dan se ne obhaja sveta maša, oziroma je le besedno bogoslužje brez evharistične daritve. Za ta dan še vedno velja strogi post in pa seveda pri vernih ljudeh molitve križevega pota. V Rimskem koloseju vsako leto pripravijo molitev, ki jo zadnja leta prenaša tudi televizija in lahko spremljamo te zadeve. Seveda v Božjem grobu izpostavijo na ta dan monštranco s hostijo, in kar naj bi pomenilo seveda Jezusov pogreb. Kristus naj bi umrl ob 3. uri, zato je to najbolj primeren dan za molitve križevega pota. Pridemo že do Velike sobote, ko je značilno blagoslavljanje ognja, se pravi tistega ognja, s katerim so potem pripravili vsa velikonočna bogatstva, jedi in druge zadeve. Danes seveda je zanimivo, kot bomo videli tudi na enem od posnetkov, da tega seveda skoraj da ni več, ker povsod so več ali manj električni in plinski štedilniki. Vendar pa se je ohranjanje tega blagoslovljenega ognja še vedno, se je prenašanje, oprostite, tega blagoslovljenega ognja še vedno ohranilo, oziroma bom rekel, dobiva na vedno večjem pomenu. In to, ne boste verjeli, vedno več je tega tudi v urbanem okolju, kar nesporno dokazuje, da je pogostokrat osiromašeni obreda in otujeni urbani človek potreben tudi v tem tehnicističnem, krutem, atomskem sodobnem svetu nekega obrednega dejanja. Poleg ognja se blagoslavlja na ta dan tudi voda, in seveda na Veliko soboto se blagoslavljajo tudi velikonočne jedi. To je dan, ko se začenja streljati z možnarji, to je na Štajerskem še zelo, zelo veliko razširjeno, pa tudi ponekod po Gorenjskem. In pa seveda to je tudi dan velikonočne vigilije. Se pravi, po mraku začnejo ljudje bedeti in že v soboto in potem sledi velikonočna nedelja. Zdaj na Veliko soboto se pripravljajo velikonočne jedi. Ena od jedi, ki je značilna že kot bi rekel postna jed, je tudi jed aleluja, ali velikonočni olupki. Gre namreč za rahlo dimljene in s tem posušene repne olupke. O tem seveda je mrgoli nekih stereotipov, kaj ne bi to pomenilo. Te repne olupke se namreč skuha na svinski juhi in se jih potem uživa. Razlage, zakaj ta jed, so zelo različne in segajo različna obdobja zgodovinskega razvoja. Tako pravijo ljudje, da je to spomin na hudo lakoto, ki je vladala v času Velike noči leta 1520. To se pravi, to so časi 16. stoletja, protestantizma in tako naprej. Potem nekateri drugi viri navajajo, da je to spomin na turško obleganje, ko ljudje niso imeli dovolj živil, da bi si pripravili velikonočno praznovanje.
O tem piše recimo Jana Stradina v svojih zapiskih. Potem spet nek drug vir govori, da je to spomin na lakoto leta 1817 in 1820. Takrat je bila res lakota. Vemo, da je, je bila posledica izbruha enega vulkana v Indoneziji. In to je bil čas, ko smo v Sloveniji dobili tako imenovano tatarsko ajdo, ki nam jo je iz Poljske prinesel Žiga Zois in se zaradi tega imenovala tudi Zoisla. No in končno so še razlage, recimo, da repni olupki spominjajo na vezi, s katerimi so zvezali Kristusa, ko so ga peljali križati in tako naprej. Skratka, razlag je polno, tako kot jih imamo tudi za druge jedi v tem velikonočnem času. Praznovanje se začne na velikonočno soboto in recimo Jana Svajkart-Valva Zorna je leta 1689 v svoji slavi Vojvodine Kranjske kot neko posebnost navedo tudi, katere jedi sestavljajo ta velikonočni žegan ali blagoslov. To je zelo zanimivo, ne, da imamo za drugo polovico 17. stoletja eno tako res pristno pričevanje, ki je nastalo na osnovi Valva Zorjeve osebne izkušnje. Ne, in je očitno to on tudi doživljal, da je lahko to zapisal. To bom kar prebral in pravi, v krajinskem velikonočnem žegnu je prekajena svinina, osoljena govedina. Ne, vidimo, da je v tistem času velik pomen imela še govedina. Ne, ponovno oživljanje pomena svinskega mesa se začne šele sredi 16. stoletja. Ne. Potem kuhana jajca in pa kolač iz bele moke. Ne. Tukaj vidimo, ne, kakšen velik pomen je stoletja in stoletja imela bela moka za Slovence. Ne. To je bila travma, ne, ker več ali manj ves pridelek bele moke ali pa žita, če hočete, je bilo treba zemljiškim gospodom oddati. Ne. In če so si prihranili kakšno pest ali dve žita, ga dali zmlet, da so si potem nek skromen kolač pripravili za veliko noč, je bilo to že zelo veliko. In kot vidimo, ne, je ta odnos do bele moke, do belega kruha, do belih pogač, ne, sega tako rekoč vse do let po drugi svetovni vojni. V bistvu še tam nekje v 80-ih letih, 20. stoletja, začnemo malo bolj vrednotiti bolj zdrave vrste kruha. No, potem seveda iz tega kolača, bele moke, iz opisa tega kolača pri Valvazorju, lahko sklepamo, da je bila to skutna potica z rozinami. Ne? To se pravi, ena od neštetih potic v Sloveniji poznamo okrog 100 vrst različnih potic. Zelo težki so bili te kolači. Valva Zor navaja, da so nekateri tehtali tudi 17 kilogramov. Si predstavljate, kakšna pogača je to morala biti, oziroma potica. Ne? Skratka, iz Valva Zorjevih opisov tudi vidimo, da je ta potica lahko bila v večjih višinah. To se pravi, da so potične zvitke naredili dva ali tri in jih potem enega vrh drugega naložili v peč in spekli. Ne? In ko si to prerezal, če sta bila dva potična zvitka en vrh drugega, je prerez dal številko 8, recimo, ne? Ali pa 88, če jih je bilo pa več, pa še več. Ne? Skratka, vidimo, da se je tudi to vrstna zadeva spreminjala. No, potem pa, da gremo še do velikonočne nedelje, seveda, ta, kot sem rekel, velja, da nastopi po prvi spomladanski polni luni in mogoče za zanimivost naj povem, da so bile polne lune izračunane že leta 325, se pravi v 4. stoletju našega štetja.
Vstajenje je značilno dejanje, obred na velikonočno nedeljo ali veliko nedeljo. Proces je kurjenje ognjev, streljanje s karbidom in tako naprej. Skratka, tega je zelo veliko. So pa seveda osnove vseh teh dejanj v pastirskih praznikih nekdanjih nomadskih ljudstev, ki so praznovali novo leto, ne, v družinskem krogu in darovali seveda kaj jagnje. Ne. Jagnetina je prav staro meso velike noči. Ne. Ne šunka, to, kar danes počnemo, ali pa pršut, ne, ampak jagnje je veliko najstarejša oblika obilja, mesnega obilja na ta praznik. Seveda ta moj hitri pregled ne bi bil popoln, če ne bi omenil še velikonočnega ponedeljka, ki je pa zelo sproščen. Na eni strani velikonočni ponedeljek pomeni motiv za obiskovanje, pomeni i številne možnosti za igranje mladih, tekmovanja v sekanju, kotaljenju, pirho in tako naprej. In pa seveda še eno dejanje, ki mu rečemo pot v Emaus, ne, ki se tudi navezuje na dogajanja v Svetem pismu. Namreč zanimivo je, da so zlasti moški ta dan izkoriščali za to, da so lahko brez negodovanja svojih soprog odhajali na razna druženja, predvsem v gostilne, in da se je to lepše slišalo, so pa rekli, da grejo v Emaus. Skratka, na ta način smo prišli seveda do konca tega ožjega velikonočnega praznovanja in seveda je zdaj naša dolžnost, da malo ta praznik velike noči osvetlimo še slikovnim gradivom, ki sem ga pripravil. Ne. Seveda začne se vse skupaj že s cvetno nedeljo. Moram reči, da tako kot recimo med božičnem času postavljajo jaslice, vedno bolj tudi ljudje, ki sploh ne verujejo, vidimo, da se ta, bi rekel, zunanji vidik velikonočnega praznovanja pokaže že na cvetno nedeljo, ki pomeni spomin na Kristusov slovesni prihod v Jeruzalem in so ga tam pričakali ljudje z palmovimi vejami. Ne? Sicer pa seveda te cvetonedeljske butare, presnici, presmici, ali kako se že imenuje, segajo po raziskavah nekaterih klasičnih etnologov tudi v predkrščansko obdobje, in pomenijo seveda poudarjanje teh vegetabilnih rastlinskih duhov, plodnosti, prebujanja narave in tako naprej. Slovenija je na tem področju eno veliko bogatstvo. Ne. Mi imamo v primerjavi z drugimi okolji Evrope in sveta tako rekoč v vsaki regiji drug tip teh cvetno-nedeljskih butaric spetega rastlinja, kar predstavlja naše veliko bogatstvo. Na našem posnetku tukaj vidimo recimo eno butaro, ki sem jo slikal pred policijsko postajo v Kozjem. Skratka, tudi policaji so si zaželeli nekaj praznika in so si butaro postavili na vhod. No, potem seveda vsa ta ikonografija, o kateri sem že govoril, priprava na velikonočno praznovanje, tako kot pri Božiču, ne, tudi vidimo, da se adventni čas namenja in se je namenjal pripravi tega vizualnega dela praznovanja. Na tem področju seveda je paleta ustvarjalnosti na Slovenskem izjemna, ne, od recimo
likovno in estetsko sprejemljivih do manj sprejemljivih zadev, ampak konec koncev ljudje si v narekovaju rečeno aranžirajo svoj praznik tako, kot vejo in znajo. In dokler bo tako, bo v redu, bomo govorili o prazniku. Motivi kokoši, jajc, piščančkov, raznih gnezdič, tukaj vidimo tudi neke posebne, bi rekel, interpretacije, še vrtni palčki delajo družbo, pirhu in pa dvema butarama, ki so jih prinesli od blagoslova v cerkvi. No, tudi tukaj vidimo, no, ne omenjam to, da časopis Slovenske novice zdaj že več, ogromno časa že organizira tekmovanja za najlepše slovenske pirhe in moram reči, da na vseh tekmovanjih sem bil član strokovne žirije in vsako leto sem navdušen, ko gledam to paleto ustvarjalnosti, kaj ljudje vse naredijo. Naj vam povem en najbolj, bi rekel, ekstremen za moje pojme pozitiven primer. Nekdo je pred leti poslal pirh ali jajce okrašeno z mikročipi. A ne. Mislim, izjemna bi rekel, ilustracija, kako sodobni človek potrebuje tudi v tem tehnicističnem, računalniškem, ne vem kakšnem norem svetu, tudi neko praznično vsebino in iz tega sveta vzame dekorativni element. In moram reči, že so zadeve prav dobro izgledale. No, tako kot za Božič postavljamo božična drevesca, kot se to pravilno imenuje, tako se je zadnja leta razvilo tudi pod vplivom širšega evropskega prostora postavljanje raznih velikonočnih aranžmajev z vejami mačic, recimo na katere potem ljudje obešajo pirhe. Potem naj omenim še eno zadevo, ki je zelo zanimiva, namreč v predvelikonočnem času se zvrsti v Sloveniji cela vrsta razstav velikonočnih dobrot, kruha, pogač, mesa in tako naprej, nekatere od teh razstav imajo tudi tekmovalni značaj, sicer pa to zelo pozitivno ocenjujem, kajti na ta način se bogato znanje naših prednikov prenaša tudi na mlade generacije. In če govorim o mladih generacijah, naj povem, da tako kot za Božič, tudi za Veliko noč se zlasti mlade družine vedno bolj usmerjajo k koreninam tega praznovanja. In tudi to dokazuje, kako so ljudje izpraznjeni z vsem tem avtomatizmom, ki ti ga ponuja trgovina in kako skušajo to saj za praznike tudi sami nekaj ustvariti. Ne? In ta lastna ustvarjalnost v družinskem okolju se mi zdi zelo kot pozitivna sestavina. No, pripraviti je treba seveda vso opremo, zvrsti se v tem predvelikonočnem času ogromno raznih lokalnih in regionalnih sejmov, na katerih seveda prodajajo posamezniki tudi tiste mojstrovine, ki so potrebne za izvedbo praznika, recimo košara, primerna za odnašanje velikonočnih jedi k blagoslovu. Še tukaj vidimo en tak primer, potem razne razstave in tako naprej. Pred leti oziroma še vedno organizirajo festivale, recimo Potica, ne? To zgleda približno takole, ne? Ni kakšnih večjih razlik, se pravi, številni prebivalci in prebivalke določenih krajev pokažejo samim sebi in pa vsem ostalim, kaj znajo narediti za praznik in s tem seveda, ker so te razstave odprtega značaja, to se pravi brezplačen vstop, je omogočeno vsem starostnim skupinam, da spoznajo določene posebnosti njihovega kraja ali pa pokrajine. Pred leti so v enem od slovenskih krajev na Štajerskem pekli tudi
veliko potico, so rekli, da bojo šli s to potico v Guinnessovo knjigo rekordov, ne bi svetoval takih stvari. To je poneumljanje. Mi ni potrebno, da tekmujemo za knjige rekordov, bolj potrebno je, da znamo speči pravo potico, ne pa takole, kot prikazuje ta pekač, ki so ga sestavili za peko te največje potice, kar seveda je veliko pretiravanje. No, potem prodaja suhih mesnin, takih in drugačnih. To recimo posnetek iz Ljubljanske tržnice, ne? Tako da še v času recimo prejšnje družbene ureditve se spominjam, ko sem odhajal v sosedno Avstrijo ali pa v Nemčijo, o tem pred velikonočnem času sem bil prav presenečen, ker je bila cela vrsta takih lokalnih, malih, vaških, trških sejmov, kjer so prodajali suhe mesnine za, potrebne za pripravo velikonočnega obilja. Ne? In zdaj pa seveda se po osamosvojitvijo se je pa to razširilo tudi k nam. No, teh primerov je, kot rečeno, v vseh slovenskih pokrajinah, ali pa če hočete, v vseh 24 gastronomskih regijah Slovenije zelo, zelo veliko. In seveda te sejemske ta sejemska prodaja nam omogoča tudi nam etnologom, da spoznavamo nekatere lokalne posebnosti z področja velikonočne prehrane. Potem seveda kruh, te pletenice, zelo značilna vrsta kruha, razne druge sladkarije in skratka in pa rože seveda. No, pletenje in sestavljanje velikonočnih butar, presnecev, šopov in kakorkoli se to že imenuje, je še vedno domena, bi rekel, samouškega znanja, je še vedno domena lastne ustvarjalnosti. Res pa je, da tudi na tem področju opažamo, da se ta potrošniška miselnost seli na to področje, zlasti še v zvezi s tako imenovanimi ljubljanskimi cvetno-nedeljskimi butaricami, ki so pa značilne seveda samo za Ljubljano. Pred leti sem fotografiral prodajo teh butaric v Murski Soboti, recimo nima to tam kaj iskata. Ne? S tem mi uničujemo različnost našega prostora, kulturno, ustvarjalno različnost. Ne? No, in seveda niti zdaj ne bi vedel, kje sem posnel te dve butari, vsekakor ne v Ljubljani, ne? So popolnoma drugačne in seveda še nadaljujejo tisto tradicijo nekdanjo, ko je bilo treba v butaro vpeti vse zelenje, ki raste na določenem posestvu, ali pa les vseh dreves, ki rastejo, ne, ponekod vseh stadnih dreves, ponekod tudi ostalih dreves. To je zelo različno, ne, in spet vidimo, že po izbiri materiala ali gradiva se Slovenija močno razlikuje, kaj je šele po končni podobi. Zdaj bomo videli v nadaljevanju nekih teh različnih izpeljav, a ne, tukaj vidimo eno, bi rekel, dekorativno bolj butarico, ki jo je neka oblikovalka pred leti naredila. Ne? Sem pravil, zelo domiselna izvedba ali pa kaj tazgale, recimo. No, kot vidimo, ne, vsaka je v nekem smislu drugačna. Veliko posebnost pa imamo na tem področju v Zgornji Savinjski dolini in sicer zlasti na Ljubnem, pa delno tudi v nekaterih drugih krajih, ampak predvsem na Ljubnem, kjer so doma ljubenske potice. Tam namreč njihove butare imenujejo potice. Kdaj se ta zadeva začela, so različna, bi rekel, različne interpretacije. Dejstvo pa je, da je glavni motiv teh potic na Ljubnem predvsem ta, da se
kot butare izdelajo motivi raznega orodja in naprav, ki človeku pomagajo ustvarjati, bi rekel, določene gospodarske oblike. Kot vidimo tukaj, iz svežega lesa, iz svežega zimzelenega rastlinja in plodov, sekira recimo, ne? Tukaj je ena najbolj, bi rekel, svobodna oblika, se pravi, klavirska tipkovnica, seveda ne iz nekih plastičnih materialov, ampak izključno vse iz naravnega zelenja, iz naravnih šip in tako naprej. Skratka, izjemna ustvarjalnost. Naj povem, da so Lubenske potice v času trdega socializma prišli snemati recimo z bavarske televizije in predvajali kot neko izjemno posebnost. Ne, to je gotovo ena izmed naših velikih posebnosti, zato seveda ne preseneča, da so te Lubenske potice tudi na, bile predlagane za državni seznam nesnovne kulturne dediščine. No, ribežen, ne, ali strgalnik, seveda ne iz plastike, ne, ali pa iz nerjavečega jekla, ampak seveda vse iz zelenja in lesa. Citre recimo je naredil tale mojster. Se spominjam, da smo tam v 50-ih letih 20. stoletja imeli v, na Bavarskem, konkretno v Münchnu, eno izjemno uspešno razstavo Lubenskih potic, ne, to se pravi teh njihovih butar, to je bilo v neki razstavni hiši, ki se imenuje Sudeten Deutsche Haus. Razstava je bila izjemno, izjemno obiskana. Kot vidimo, ne, sledijo, no, ta se je kar klobuk naredil kot potico, krščanska simbolika, kapelica recimo spet, ne, vse iz svežega, ali pa poštni nabiralnik recimo, ne. Izjemni, izjemni primeri. Svetujem, bliža se cvetna nedelja, svetujem vsem, ki me zdaj poslušate in tudi tistim, ki me ne poslušajo, in pa vi povejte, da se odpravite na Ljubno, mislim, da je ob 10. tista maša z blagoslovom, to je izjemno, izjemno doživetje. Glejte, dežnik je naredil oče svojih hčerki kot butaro. Na drugi strani pa tole, a ne? Se pravi, značilna ponudba sodobne velike noči, ne? Slikano na enem predvelikonočnem sejmu, ne? Tragedija. Ne? Se pravi, ta poplava industrijskega kiča, uvožena iz sosedne, ne iz sosedne, iz Azije, ne, skratka, pa neke plastične kokoši in petelini tam na levi strani, to ne vodi v izraziti poudarek samo ustvarjalnosti v tem času. To je tipičen primer poneumljanja. Tudi to ni najbolj obetavno, ne, ne najdemo več časa, da bi izvezli ali pa saj pripravili brez vezenine nek prtiček, s katerim pogrnemo košaro z velikonočnimi jedili in raje dopuščamo uvoz temu grdemu kiču vezenin iz sosednjega Balkana ali pa še odkot drugod, največkrat iz Kitajske, ne? Tukaj ni človeške roke, tukaj je vse skupaj delo računalnik, ne? Da ne govorimo sami podobi, ki je seveda slaba. No, potem pa seveda še nekaj slik teh potic iz Zgornje Savinjske doline, kot vidite, brana recimo, tamle imate plug, potem grablje, vile in tako dalje. Potem v drugih predeljih Slovenije pa spet drugačne rešitve in sem že omenil ljubljanske cvetne butarice, ki so posebnost, prav gotovo, vidimo tudi na tem našem posnetku, vendar razvojno so te butarice najmlajše v Sloveniji. Po nam znanih podatkih
so prve butalice začeli delati kmetje iz okolice Ljubljane šele okrog prve svetovne vojne. Do takrat so Ljubljančani hodili na Rožnik, na Golovec in druge bližnje griče in v gozdovih nabirali pač zimzeleno rastlinje, nekaj dodala rastlinja tudi iz domačih vrtov in tako oblikovali butalice. Potem so pa kmetje prišli na idejo, da bi pa Ljubljančanom ponudili že izdelane butare in se je razvilo od prve svetovne vojne naprej potem to izdelovanje, ki ni prenehalo tudi v času prejšnje družbene ureditve, to je treba poudariti, ne, ker smo pri ocenjevanju bi rekel, te pa v pretekle zgodovine včasih malo nestrpni, ne, in vse negativno prikazujemo, ampak to se je lepo ohranilo in pomeni še danes prebivalcem iz okolice Ljubljane pomemben vir dohodka. Vsekakor je pa to eden izmed zelo iskanih turističnih spominkov, zlasti v velikonočnem času, pa tudi zunaj njega, čeprav menim, da bi morali to usmerjati predvsem v velikonočni čas. Skratka, vidimo, ne, da ljudje iščejo vedno nove zadeve. V Sloveniji se je zelo razširilo izdelovanje izjemno visokih butar. To ponavadi izvajajo v okviru kakšnih cerkvenih občestev ali pa na ravni določenega kraja, tekmujejo za te stvari in potem seveda sledi prinos tega blagoslovljenega rastlinja na domove, kjer te butare ali položijo v krošnje dreves ali pa zataknejo za tramovje v gospodarskih in stanovanjskih objektih, ker pač ljudje varujejo, da jih ti snopi rastlinja varujejo pred raznimi nevarnostmi, na drugi strani pa zagotavljajo dobro letino. No, omenil sem že prenašanje blagoslovljenega ognja, tukaj vidimo dva taka prenašalca, kako s to drevesno gobo hodita od hiše do hiše ali pa tale deklina v neposrednem obrobju Kranja, recimo. Spet vidimo urbano okolje, ne, izrazito nič več vas, ne, urbano okolje, kjer bi lahko na prstene roke verjetno preštel štedilnike na trdo gorivo, ampak ta ogenj se še vedno prenaša. Potem smo govorili o streljanju z možnarji, o strašenju Boga in danes so organizirani v društva strelcev z možnarji, kar se mi zdi, da je zelo dobro, ker organiziran in s tem zagotovljen varen pristop k temu načinu je eden izmed zelo, zelo pomembnih pogojev. Recimo pri mojem raziskovalnem delu sem večkrat pregledal dnevno časopise, recimo kaj se tam od 19. stoletja naprej v tem velikonočnem času, ko so poročali, koliko nesreč se je recimo zgodilo tudi pri streljanju z možnarji. Skratka, to zahteva en red, ne, in disciplino. Res pa je, da je to včasih težko vzdržati, ker moški poleg streljanja z možnarji si te poke blažijo tudi s požirki žganja in vina. Ne. Ampak pustimo to. To je pa seveda najstarejša upodobitev velikonočnih jedi in sicer v to je delo Jurija Šubica, znamenitega slovenskega slikarja, risba, ki jo je narisal za Österreichische Ungarische Monarchie, se pravi Avstro-Ugrska monarhija, to je bila enciklopedija monarhije po posameznih deželah in pod krajinsko je tale krajinski žegen v podobu. To je hkrati tudi najstarejša upodobitev potice, ki jo vidimo
na levi strani po koncu stoji kar velik kolač, pa v sredini ima že luknjo. To je konec 19. stoletja. Zanimivo, ne, da tako dolgo trajajoče praznovanje in priprava velikonočnih jedi doživi likovno upodobitev razmeroma pozno. Ne. Podrobno sem o teh stvarih pisal v moji knjigi o poticah, tako da ne bom vas zdaj bremenil še s temi podrobnimi podatki. No, potem sledi blagoslov ali v cerkvi ali pri vaški kapelici. Skratka, poznam celo vrsto primerov, da tudi popolnoma neverujoči ljudje to izvajajo. Skratka, lahko rečem, da je to eno izmed obredi, ki so ga posvojile tudi mlajše generacije, ne glede na to, ali verujejo ali ne. Ne. No, tukaj vidimo ene primere tega velikonočnih jedi, prikritih z značilnimi prtiči, z velikonočno motiviko. To ni made in Taiwan, ne, ampak delo neke pridne vezilje. In pa potem seveda župnik takole potuje od kraja do kraja, od zaselka do zaselka in blagoslavlja jedi. A ne. Zdaj, kaj je v tem velikonočnem, med velikonočnimi jedmi so različne interpretacije, številni posamezniki, tudi naši pisatelji so pisali, kaj praviloma sestavlja velikonočni žegen. Ne? Vsekakor so to jajca, pobarvana z naravnimi barvili po možnosti, kakšna čebula, ne? Ali pa jevševi listi, ki dajo temno barvo, tudi hrastovi, recimo, potem kruh, kos prekajenega mesa, svinjskega krača, recimo, hren in seveda v vinorodnih območjih tudi vino. Zdaj dodajo zraven še marsikaj drugega, a ne? To je zelo zanimiv pogled v te zadeve. Seveda jajca so pradavni predkrščanski simbol rodovitnosti. Zdaj, krščanska ikonografija sodobna razlaga, da so jajca lahko simbol Kristusovih solz, največkrat pa pravi, da so to kaplje njegove krvi, ko so ga križali na križu. V Sloveniji poznamo seveda celo vrsto lokalnih inačic, vsem so dobro znane, recimo belokrajinske pisanice, prekmurske remenke ali remenice. Remenke, zakaj remenke, to seveda na mnogih področjih Slovenije niti ne vedo, zakaj se temu reče tako, zaradi tega, ker beseda rumenka izvira iz pojma rumen, v prekmurskem narečju to pomeni rdeč. Skratka, gre za pirhe, ki so pobarvani z rdečo barvo. No, vidimo tukaj en tak lep primer. Kot vidimo, ne, izjemno lepa zadeva. To ni kupljeno v nakupovalnem središču, kjer prodajo plastična okrašena jajca ali pa naravna in so ornamenti natisnjeni, ampak je to del ročnodelske ustvarjalnosti posameznikov, ne, in dokler se bo to lastna ustvarjalnost ohranjala, bo tudi ta praznik imel svojo žlahtnost. Kot vidimo, res izjemni primeri, tukaj so spet ena, to je spet primer ene posebne tehnologije, ki se imenuje praskanje, ne, praskanka ali drsanka, tudi rečejo nekateri, z ostrim rezilom, zdaj uporabljajo največ olfa nože, a ne, prvotno so pa kakšen str žebo zruvali iz že gnile lesene stene in ga malo obrusali in potem s tem spraskali v pobarvano osnovo pač nek ornament. No, tukaj imamo še en tak primer,
Zelo enostavno, čisto vse je v sozvočju, nobena stvar ni odveč, ne, nobene plastike ni gor prilepljene ali pa kaj tacga, ne, skratka, zelo bi delal veliko napako, da ne bi omenjal tudi teh pirhov ali okrašenih velikonočnih jajc, ki jih je izdeloval danes žal že pokojni mojster iz Stare Vrhnike, ki je prvi v Sloveniji začel prazna kokošja in račja ter gosja jajca vrtati z vrtalnim strojem in ustvarjati ornamente. Prevrtal je največ, mislim, da nekaj čez 20.000 lukenj, njegove mojstrovine so bile res izjemne, ohranjajo jih nekaj v njegovi družini, sicer pa jih hranijo posamezniki, ki so jih dobili v dar na tako rekoč vseh kontinentih sveta. Naj povem, da smo leta 2000 imeli eno zelo uspešno razstavo slovenskih rokodelcev v Tokiju. Na odprtje razstave je prišla tudi princesa Takamado s svojim soprogom in ti pirhi, vrhniški pirhi se imenujejo, ki so izdelani s prevrtanjem, so seveda v filigransko natančnih Japoncih zbudili velike simpatije in množice ljudi so hodile to gledati. Princesa je dobila pa seveda enega od teh pirhov tudi za darilo. Zelo spodbudno je, da zadnjih nekaj let organizirajo tudi posebne delavnice za krašenje velikonočnih pirhov za otroke. Na ta način se to znanje prenaša naprej. Eno od takih zelo dobrih delavnic organizira tudi Slovenski etnografski muzej v Ljubljani, a ne, in je vedno zelo dobro obiskana. Seveda nekateri poskušajo velikonočna jajca prikazati tudi v drugih gradivih. Tukaj vidimo en poskus nekega medičarja in svečarja iz Slovenije. Najdejo se pa seveda tudi popolnoma sodobne poslikave, tukaj en ornament, ki bi ga lahko pripisal avstralskim aboriginom, recimo. Potem seveda, kot sem že uvodoma o pirhih povedal, cela vrsta novih gradiv, ne, tukaj vidimo neke plastične cevčice, s katerimi so jajca okrašena, ali pa makaroni, kar seveda označuje kot zelo negativen primer. Mi hrane ne moremo na tak način izrabljati, ne. Danes je veliko lačnih ljudi na svetu in raje te makarone namenimo seveda njim. Nekaj podobnega se dogaja seveda tudi v naših šolah, ne, kjer sem videl, da recimo iz makaronov delajo otroci hiše in najem kaj še vse, ne, miniaturne seveda, to je popolnoma negativno in s tem degradiramo določeno živilo, ne, poleg tega pa seveda se moramo zavzemati, da uporabljamo gradiva iz narave. Kot rečeno, še par besed o jedeh, ne. Jajca so obvezno na velikonočni mizi, potem seveda razne vrste tako ali drugače okrašenega velikonočnega kruha. Recimo te pletenice so zelo značilne zlasti za severovzhodno Slovenijo, Štajersko prekmurje, Prlekija, Slovenske Gorice, celotno moče Štajerske med Celjem in pa Mariborom, da naštejem samo nekatere. Zelo lepa velikonočna motivika na tem kruhu. Potem seveda v nekaterih področjih Slovenije za velikonoč pripravijo razna jedila, ki imajo izrazito lokalni značaj, recimo
in za nje porabijo tudi obrezke in ostanke mesa, če ga ostane kaj. Ne? Recimo, to je taka značilna gorenjska prata. Potem seveda tako in drugače narezana šunka. Vemo, da se je prvotno šunka jedla, ko so jo začeli uživati, ampak to je bilo šele od 16, konca 16. stoletja naprej, prej pa jagnetina, ne, da se je šunka vedno rezala bolj na debelo, ne, da so šunko jedli skupaj s potico, ne, se pravi slano in sladko. Ne. Tle imamo v naši tradiciji to, kar zdaj razglašamo v gastronomiji kot neke inovacije, kislo, grenko, kislo, sladko, sladko, slano in tako naprej. In potem seveda tudi hren, seveda tukaj vidimo pravijo, eno od razlag je, da hren simbolizira žeble, s katerimi so Kristusa pribili na križ. Potem zelo značilni so ti velikonočna jagneta, to so biskviti v bistvu, a ne, ki so še dodatno pač okrašeni in bilo spet lokalno mojstrstvo. Primorci pripravljajo na Primorskem ali pa v sredozemskem delu Slovenije pripravljajo tako imenovane menihe, se pravi neko pletenico, enostavno pletenico z jajcem, a ne, ki asocira na podobo meniha. No in potem seveda raznovrstne pogače, potice in tako naprej. Med najbolj značilnimi velikonočnimi poticami je seveda pehtranova potica, lahko tudi skutna s pehtranom, zaradi tega, ker je pehtran v tem času že zrasel, vsaj za silo, in je ena od zgodnih zeli, ki jo lahko kot aromatično ponudimo v tej odlični potici. Slovenci smo glede pehtrana prava posebnost, saj smo eni redkih, ki pehtran uporabljamo za pripravo tudi sladkih jedi. In kot rečeno, ne, Slovenija ima najrazličnejše vrste pogač, potic in drugega peciva. Tukaj je ena gubanca, recimo, značilnost goriških brd in tega dela Slovenije in pa seveda tudi našega prebivalstva v sosednji Italiji, Fulani, Julijski krajini. Pajtičke, kot jim pravijo na idrijsko-cerkljanskem območju, se pravi, imenujejo se potičke ali pajtičke, vendar pa so to štruklji, a ne? Tudi ena od značilnosti zlasti recimo na Dolenjskem. Tukaj moramo opozoriti, a ne, in izkoristiti to predavanje, da vas opozorim, da imamo v Sloveniji gastronomsko formulo. In ta formula pravi, imamo eno jed, ki se na različne načine imenuje, in imamo več različnih jedi, ki imajo isto ime. To je formula, ki kaže na naše veliko, ne le ustvarjalno, ampak tudi jezikovno bogatstvo. Ne? Že Valentin Vodnik je v uvodu v prvo kuharsko knjigo v slovenskem jeziku iz leta 1799 napisal, kaj bi tujce uberačil, saj je naš jezik dovolj zmožen, ne? In mi moramo to lokalno pestrost in različnost seveda ustrezno ohranjati. Zdaj le gledam to, da je ura že nekaj čez 12, postajate verjetno že lačni ob teh posnetkih. Na našem posnetku eden od starejših pekačev za potico. Potica prvotno ni imela luknje v sredini, a ne? In je bila bolj podobna gobanci. No, potem se je pa domnevno šele ob koncu 18. začetku 19. stoletja pojavil tale pekač, ne, ki je potem omogočil tudi boljšo prepečenost sredice. No in tako kot sem omenil pri enem prejšnjih posnetkov, da organizirajo tečaje za okraševanje pirhov, se zadnje čase zelo razvijajo tudi izobraževalni tečaji za izdelavo potic. Ravno v tem predvelikonočnem času, tukaj vidimo
enega od takih tečajev, kako je to lepo vse pripravljeno in potem seveda tečajniki in tečajnice te potice spečejo tudi in jih odnesejo domov. No, da potica nesporno sodi med velike slovenske kulinarične posebnosti, ne samo zaradi različnega števila, zaradi različnih poimenovanj, ampak tudi zaradi tega, ker jo tudi v svetu poznajo, nekaterim je verjetno poznano, da jo pozna zelo dobro tudi sedanji papež, no na našem posnetku pa predsednik Obama, ko je bil nekdani predsednik Združenih držav, ko je bil še predsednik, mu je ena firma, eno podjetje, ki peče potice v Združenih državah, pripravilo posebno njegovo Obama potico. No, nekaj posnetkov in seveda ob tem posnetku bi rekel naslednje. Upam, da sem vam na dovolj jasen način poleg samega pomena velikonočnega praznovanja, velikonočnega časa pokazal, da gre seveda ne samo za osebno poglobljen proces verske zavesti pri tistih, ki so verujoči, ampak za eno veliko paleto ustvarjalnosti, ki seveda izkazuje človekov razmerje do vsakoletnega ponovnega odpiranja narave, ponovnega brstenja in pričakovanja še ene dobre ali manj dobre letine. Zato seveda menim, da bi morali vsa ta bogatstva ustvarjalnosti v čim večji meri tudi sami ohranjati v naših najbolj osebnih družinskih okoljih, in se čim manj, bi rekel, in čim manj posegati po že narejenem prazničnem svetu, ki nam ga predstavlja trgovina in pa sodobno potrošništvo. Kajti, vsa ta bogatstva smo podedovali od naših prednikov, od vseh tistih, ki so nam ta bogatstva posredovali, in smo se odločili, da bomo ta bogatstva se tudi nadaljevali. Skratka, to je obveza in zaveza, hkrati pa se moramo zavedati, da prav s takimi prazničnimi posebnostmi, različnostmi in bogatstvi sooblikujemo v sodobni, atomski, ne vem kakšen svet, še našo razpoznavnost in drugačnost. Dokler bomo drugačni, bomo zanimivi za cel svet in bomo tudi bogati. Bogatstvo ni samo vprašanje številke na bančnem računu. Hvala lepa, želim vam lepo praznovanje in skušajte saj eno od sestavin velikonočnega časa vnesti v vašo in dediščine teh sestavin vnesti v vašo praznovanje tudi že v letošnjem letu. Hvala lepa. Profesor dr. Bogataj, najlepša hvala, lepa misel, s katero ste zaključili. Tudi jaz vam v imenu Univerze za tretje življenjsko obdobje želim doživeti lepo veliko noč. Upam, da ste uživali v današnjem predavanju. Verjamem, da ste veliko je bilo lepega povedanega, zanimivega, našega. Mi se seveda naslednji ponedeljek ne vidimo, zato ker je velikonočni ponedeljek, ko gremo v Emaus, a ne, kot smo slišali. Letos sicer bolj težko, ker so gostilne zaprte, pa vendar. Maske morate imeti, maske. Maske. Pa povedali, da ste prišli na poslovni sestanek. Tako. Te pa vidimo potem v torek 6. aprila, ko bomo imeli literarni večer udeležencev krožka angleščine pri gospodu Tadeju Strnadu, kaj več pa tudi v napovedi. Lepo se imejte in vse dobro še naprej. Srečno.